Prejšnjič smo omenjali toploto, sedaj nas pa zanima, kako se toplota računa. Če ponovimo, je toplota tista sprememba notranje energije, ki prihaja med telesoma, ki sta v toplotnem stiku. Iz telesa z višjo temperaturo gre energija na telo z nižjo temperaturo in temu rečemo toplota. Se pravi, toplota je sprememba notranje energije, Q je delta v n. Sprememba je delta v n notranja energija. Tokrat pa si oglejmo enačbo za računanje toplote. Enačba je precej preprosta, Q je m krat c krat delta t. Q že vemo je toplota, ki jo merimo v džulih, m je masa snovi, jo merimo v kilogramih, c je specifična toplota snovi, ki bomo malo kasneje razložili, in delta t je sprememba temperature, ki jo merimo v kelvinih oziroma tudi v stopinjah Celzija. Vemo, da je sprememba za 1 Kelvin enako kot sprememba za 1 stopinjo Celzija. Ok, kaj je torej specifična toplota snovi? To je snovna konstanta, kar pomeni, da ima vsaka snov svojo specifično toploto. In nam pove, koliko toplote moramo dovesti, oziroma odvesti, da 1 kg snovi segrejemo, oziroma ohladimo, za 1 Kelvin. Kadar govorimo o tem, da moramo toploto odvesti, takrat govorimo o ohlajanju. Tako da besedi v oklepaju sodita skupaj, če bi novo poved napisali. Specifično toploto označimo z malo črko C in ima enote džul na kilogram Kelvin. Vrednosti za posamezne snovi lahko najdemo v priročniku. Specifična toplota za vodo je na primer 4200 džulov na kilogram Kelvin, za aluminij 880 džulov na kilogram Kelvin, za baker 390 džulov na kilogram Kelvin, za železo 460 džulov na kilogram Kelvin in še bi lahko našli. Pa vzemimo specifično toploto vode in na njej razložimo pomen enot. Se pravi, specifična toplota vode je 4200 džulov na kilogram Kelvin. To pomeni, če želimo segreti 1 kg vode za 1 Kelvin, moramo dovesti 4200 džulov toplote. Ali drugače, ko se 1 kg vode ohladi za 1 Kelvin, odda 4200 džulov toplote. Poglejmo si računanje toplote na treh primerih. Zamislimo si vodo, ki jo segrevamo in poglejmo, koliko toplote je prejelo 100 g vode, če smo jo segreli za 5 stopin Celzija. Najprej si izpišemo podatke. Masa je 100 g, specifična toplota vode C je 4200 džulov na kilogram Kelvin, sprememba temperature je 5 stopin Celzija, kar vemo, da je enako kot 5 Kelvinov. Se pravi, sprememba temperature je 5 Kelvinov. Zanima nas toplota, ker potem naloga sprašuje. Sedaj si pogledamo, če so vsi podatki zapisani v osnovnih enotah, tako da maso pretvorimo v kilograme, to je 0,1 kg. Ostalo je že v osnovnih enotah, tako da se lotimo računanja. Q je m krat c krat delta t, masa 0,1 kg krat 4200 džulov na kilogram Kelvin krat 5 Kelvinov. Dobimo 2100 džulov. V naslednjem primeru imamo železo, ki se ohlaja. In nas zanima, koliko toplote je oddalo 800 g železa, če se je ohladilo za 40 stopin Celzija. Podatki so 800 g, kar je enako 0,8 kg. Sprememba temperature, se pravi temperatura se je zmanjšala, 40 stopin Celzija, kar je enako 40 Kelvinov. Specifična toplota železa pa je 460 džulov na kilogram Kelvin. Ta podatek bi moral biti podan v nalogi, oziroma ga najdemo iz tabele. Zanima nas, koliko toplote je oddalo železa, Q. Q je mc delta t, 0,8 kg krat 460 džulov na kilogram Kelvin krat 40 Kelvinov. Kelvin pa Kelvin se pokrajša, ta kilogram pa kilogram se pokrajša in dobimo 14720 džulov toplote. In še tretji primer. Koliko vode smo iz 18 stopin Celzija na vrelišče segreli, če smo dovedli 688,8 kilojoulov toplote? Podatki, ki jih najdemo v nalogi, so temperatura 1, 18 stopin Celzija, če bi to pretvorili v kelvine, bi morali prišteti 273, temperatura 2 je 100 stopin Celzija, kar je 373 kelvinov in iz tega ven ugotovimo spremembo temperature delta T, je 82 Kelvinov.
Dovedli smo 688,8 kilojulov toplote, kar pretvorimo v džule. In pa specifična toplota vode je 4200 džulov na kilogram Kelvin. Naloga sprašuje po količini vode, torej masa je vprašaj. Izhajamo iz enačbe za toploto, Q je m krat c krat delta t. Ker naloga sprašuje po masi, iz te enačbe izrazimo maso. Masa je Q ulomljeno c krat delta t. 688.800 džulov deljeno s 4200 džulov na kilogram Kelvin krat 82 kelvinov in dobimo, da smo segrevali 2 kg vode.